Dobrodošli v podcastu Inspiracija, v katerem se bom danes posvetila še eni temi, ki je povezana z našimi podzavestnimi vzorci, s podzavestnimi prepričanji, ovirami, ki nam stojijo na naši poti do našega potenciala, do našega polnega izraza. Velikokrat ljudje v življenju potiskamo svoj pravi jaz, svoje resnične občutke, svoje resnične poglede, vse to, kar čutimo, vidimo, zaznavamo. Zato, ker smo bili nekako naučeni, da je bolj varno ostati tam, kjer si. Torej, v varnem območju tistega, kar ljudje sprejemajo, kar ljudje odobravajo. Ker smo verjetno imeli že v zgodnjem otroštvu verjetno izkušnje s tem, kako je biti popolnoma avtentičen. Torej, danes se bomo posvetili temi, ki je povezana z občutkom nisem varen ali pa nisem varna. Jaz sem se s tem občutkom soočala tako pri svojem javnem nastopanju, kot tudi v vsakdanjem življenju in sem opazila, kako v bistvu sem veliko svojega življenja preživela na tak način, o tem sem tudi že govorila v svojih podcastih, da sem v bistvu svojo osebnost, celotno osebnost in svoje celotno življenje nekako oblikovala na podlagi tega, kar bi bilo bolj zaželeno. Ne vedno, ampak predvsem večino svojega, bom rekla, delovanja sem prilagodila temu, ker mi je življenje pokazalo, da je tako bolj varno. In zato bom zdaj začela malo razčlenjevati ta občutek, to prepričanje, ta vzorec, nisem varen, nisem varna. Kaj to pravzaprav pomeni oziroma od kje pravzaprav izhaja ta občutek, da nismo varni, če bomo izrazili svojo resnico. Že v pretekli epizodi sem govorila o tem, da se čutimo nikoli dovolj dobri. Tale občutek nisem varen ali pa nisem varna, pa je še globlji občutek, ki pravzaprav izvira iz kar hudih, bom rekla, izkušenj, ki lahko segajo že v naše otroštvo, ali pa za tiste, ki ste mogoče na tem teritoriju bolj domači že iz preteklih življenj. In to je prav tako zelo zakoreninjen vzorec, zaradi katerega smo zablokirali svoje izražanje, zaradi katerega smo v bistvu zablokirali sami sebe, svojo avtentično naravo, svojo pristnost, svoj pogum. Tisto, kar mi v bistvu v resnici smo. Večinoma je to povezano z lahko realnimi izkušnjami takšnih in drugačnih zlorab. Lahko je šlo za verbalno, čustveno, tudi fizično zlorabo v preteklosti. Sama sem recimo pri javnem nastopanju dostikrat naletela na veliko takšnih in drugačnih, bom rekla, napadov. Začela sem se nasplošno počutiti ogrožena in v meni se je zasadil ta občutek, če bom izrazila svojo resnično naravo, če bom povedala, kaj čutim, kaj mislim, pa če tudi sem to storila z največjo možno spoštljivostjo do ljudi, se je znalo zgoditi, da je to pač naletelo na nek odpor pri drugih ljudeh zaradi stvari, ki so pač pri njih bile trigirane in je to pač sprožilo seveda reakcijo oziroma napad name. In to je v meni sprožilo v bistvu dostikrat tak občutek, da nisem varna v svojem telesu. In dolgo časa sem rabila, da sem, bom rekla, prišla ven iz tega stanja in da se zdaj počasi spet lahko vračam v ta občutek, da sem varna, da je vse v redu, da mi noben ne bo nič naredil. Ampak so bile to neke realne izkušnje, ki so me nekako potegnile nazaj. In je bilo to v bistvu nek signal, če bom resnično to, kar sem, me to lahko spravi v neko nevarnost. To so, bom rekla, neke take skrajne situacije, ki jih poznamo ljudje, predvsem tudi tisti, ki smo zelo izpostavljeni javnosti, ko imamo v bistvu kontakt, stik z različnimi ljudmi, ki nas mogoče v realnem življenju niti ne poznajo. In so lahko zato toliko bolj, bom rekla, osebno se čutijo tudi mogoče napadeni, ko slišijo nekaj, kar druga oseba na drugi strani pove, zazna. In iz tega vidika je mogoče tukaj eno tako večje tveganje.
Lahko pa, da segajo te rane, ta rana nisem varna tudi v otroštvo, ko smo že kot otroci izražali svoje čustva. Saj veste, kako je z otroki, ki nimajo še razvitih v bistvu možganov, njihov ta prefrontalni korteks, torej tale reženj še ni razvit, torej za logično razmišljanje, racionalno razmišljanje, razumevanje, bolj delujejo iz te amigdale, kjer so čustva bolj reaktivna, impulzivna in še ne znajo toliko, bom rekla, uravnavati svoje čustva, to se seveda še učijo. In ker nekateri starši seveda tega niso še vedeli, poznali, včasih ni bilo toliko znanja na področju nevroznanosti oziroma ni bilo toliko ozaveščenosti. In je bil vsak tak, bom rekla, izbruh čustveni pri otroku viden kot nekaj, kar je bilo treba utišati, kar je bilo treba čim prej spraviti v red, disciplinirati, kaznovati. In otroci na tak način smo seveda dobili občutek, da je z nami nekaj narobe. To se ti vtisne v tvojo psiho, v tvoje telo, nisem varna, ko nekaj izrazim, ko iz mene pač pride določeno čustvo, ki si ga sicer ne znam še čisto razložiti, če si predstavljate otroka, ampak hočeš ga dati ven, ker to je v bistvu naravni odziv. Otrok se na tak način razvija. In on še zelo čuti svoje, bom rekla, emocije, on zelo čuti senzacije, svoje telo in izraža to v bistvu brez nekih ovir na začetku. Ampak če mu to v bistvu blokiramo in ne dovolimo, da se to v polnosti izrazi, se dejansko otrok nauči biti priden. Ja? In enostavno prilagaja svoje odzive, svoja ravnanja, svoje dejanja na podlagi tega, kar je dovoljeno in kar ni dovoljeno. In dejansko ne more več izraziti svojega resničnega jaza. In pravzaprav je to lahko huda travma. Včasih mislimo, da je travma nekaj, nek konkreten dogodek, ki izgleda navzven grozljivo, recimo, ampak velikokrat je to dosti večja travma. Ko ljudje dejansko ne moremo izraziti sami sebe. Ko moramo v bistvu, da preživimo, ker otrok recimo je odvisen od staršev, je odvisen od tega, od njihovega, bom rekla, njihove volje, dobre volje, a bo poskrbel za nas ali ne. Se pravi, če smo si mi vtisnili v spomin, če bom naredil za nekaj narobe, če bom reagiral, čeprav tako čutim, ampak če bo to mojega starša zdaj vznemirilo in me bo zaradi tega kaznoval, več ne bo poskrbel zame. Kako bom jaz preživel? To je v bistvu tisti podzavestni oziroma nagonski mehanizem pri otroku. On je še odvisen od starša in ve, da če bo ugajal staršu, bo lahko preživel. Če mu ni bilo dovoljeno biti to, kar je, ker je dobil signal, če bom to, kar sem, če bom iskreno izražal svoje čustva, to, kar se mi dogaja, ne bom sprejet. Starš bo zablokiral ljubezen do mene in jaz ne bom preživel. Dejansko. In zato gremo potem v ta ugajanje, v prilagajanje svojega čustvovanja in postanemo v bistvu neiskreni do sebe in tudi do drugih. In to v bistvu postane lahko tako del naše osebnosti, da enostavno ne znamo več drugače in da dejansko celo mislimo, da smo to mi. Takšni pač smo. Ljudje se nas navadijo na tak način, da funkcioniramo na tak način in to postane v bistvu del našega življenja, del naše osebnosti, del našega izraza. Tako da, kako zdaj v bistvu ven iz tega? Sej verjetno zdaj, tudi vi verjetno ste že toliko zaveščeni, vsaj te, ki gledate moje video, verjetno veliko vi že veste o teh stvareh, kako v bistvu priti ven iz takih situacij, kako se spet začeti avtentično izražati, Kar je meni pomagalo, je predvsem to zavedanje, kaj se pravzaprav dogaja. Se pravi, da smo res čuječi, zavedni, ko pride do teh določenih občutkov, recimo, ko želite nekaj izraziti, bodi si je to za, družabno omrežje, bodi si v nekem odnosu partnerskem, mogoče prijateljskem, do otroka, konec koncev, do sodelavcev, in čutite neko blokado. Dovolj je že za začetek, da se zavedate, da ta blokada obstaja. Torej, kaj je ta blokada v meni,
da zdaj si ne upam to izraziti. In se opazujte. Opazujte, katere misli vam bodo šinile v glavo. Nisem varna. Torej, zakaj nisem varna? Zakaj se počutim, da nisem dovolj varna? Ker me bodo obsojali. Ker če me bodo obsojali, bodo ugotovili, da nisem ok in me bodo, ne vem, vrgli iz službe. Ali pa me bo partner zapustil. Ali pa me otrok več ne bo imel rad. Zanj ne bom dobra mama. Ali pa prijatelji ne bodo več moji prijatelji, ne bodo mi več zvesti. Skratka, kup enih stvari, zaradi katerih čutimo, da nismo varni, če se bomo izrazili. Ja? Torej, lahko se bojimo nekih realnih posledic, da bomo nekaj izgubili. Torej, je bolje molčati. To dostikrat naredimo, pogoltnemo svoj izraz, v bistvu tisto, kar smo želeli izraziti in gremo naprej, ampak v telesu pa ostaja to neizraženo. Ne? In kar potrebujemo ljudje je v bistvu en prostor, človeka, nekaj, kjer se počutimo, ob čemer se počutimo dovolj varni, da ta svoje čustva lahko izrazimo. Dostikrat ljudje izberejo bodisi terapevte, dobrega prijatelja, ki mu lahko zaupajo, pač neko osebo ali pa neko dejavnost, kjer čutijo, da lahko to varno izrazijo, da ne bo, bom rekla, teh negativnih posledic. In tako človek začenja dobivati občutek, da je vse ok, da to, kar čuti, je ok, da se ne bo nič zgodilo, da je zdaj lahko varen, ne? Ker mehanizem naš gre v ta obrambni sistem, sproži ta obrambni sistem in kot sem rekla, ki se oblikuje v bistvu že v otroštvu in s tem obrambnim sistemom potem mi v bistvu stopamo v odnose, ne? In zdaj je treba ta obrambni sistem nekako omehčati in dati telesu vedeti, da je vse ok. Če tudi, da se mu v bistvu zahvalimo, da deluje, ker nas je v preteklosti mogoče zavaroval pred določenimi stvarmi, občutki in nam omogočil preživetje, danes kot odrasli ljudje pa lahko ta mehanizem začnemo počasi opuščati in se zavedamo, da zdaj lahko mi poskrbimo zase, da nam ne bo nobeden nič naredil in da smo varni v svojem telesu in točno takšni, kot smo. In to lahko enostavno naredimo s tem, da to v bistvu prakticiramo, da v bistvu se izrazimo, se zavedamo, kaj se je takrat sprožilo, kateri strahovi, dihamo, dihanje vedno pomaga, torej globoko dihajte, ko se vam te občutki zbudijo, ampak vseeno delujte. Najslabše je v bistvu, da zaradi teh strahov nehamo delovati. Ko se v svojem telesu ne počutimo več varno, enostavno zablokiramo, nehamo delovati, gremo v svojo cono udobja, tam, kjer se počutimo varno, do tiste mere in nič več in tako v bistvu ne moramo napredovati. Ne? In naša duša je ujeta v takem primeru in slej ko prej se to izrazi. Bodi si v kakšni bolezni, konfliktih, nekem pomanjkanju na nekem področju življenja. Skratka, energija je tista, ki nam potem v bistvu blokira materializacijo. Ne? Torej, če je energija v nas zablokirana, energija izraza našega življenja, tega, kar smo, kar čutimo, se bo pač zablokiralo tudi vse ostalo, ta materializacija v našem življenju. Tako da ni to nekaj pomembnega samo v smislu, tudi če se ne izražam nič takega, ne? Ampak v bistvu to vpliva tudi na ostala področja življenja. Lahko je to na finance, na odnose, na posel, na v bistvu karkoli. No? Tako da tukaj vas res, bom rekla, povabim, da se poglobite v to, no? Da se ne ustavljate, da si dovolite izražanje, ampak seveda za začetek je zelo pomembno, da najdete prostor, najdete človeka, nekoga, ob katerem se boste počutili varni v svojem telesu, varni, da izrazite to, kar čutite v sebi. Tukaj sem tudi jaz na voljo za vse tiste, ki ste me mogoče že začutili, ki me mogoče dlje časa spremljate ali pa tudi, če ste me prvič zdaj spoznali ali pa zagledali tukaj preko tega podcasta, kakorkoli. Tudi jaz ponujam mentorstva za osebno rast, tudi mentorstvo za izražanje, za javno nastopanje. Skratka, tisto področje, ki vam je, bom rekla, najbolj zablokirano, lahko pogledava skupaj
in se lotiva prepoznavanja teh podzavestnih vzorcev, ki vas omejujejo, da ne stopite korak naprej. Tudi sama sem šla skozi zelo podobne izkušnje v svoji preteklosti, že veliko let, bom rekla, nastopam, že veliko let je, bom rekla, izražanje del mojega življenja, mojega jaza, in sem se v bistvu mogla soočati kar z veliko prepričanji, z veliko enimi podzavestnimi vzorci, ki so mi v bistvu, to soočenje mi je pomagalo, da sem v bistvu lahko rasla na tej poti in še vedno rastem. Te poti še ni konec in vedno znova najdem kaj novega, ko si rečem, ojoj, še to, pa še to. Ampak seveda, prvo je sprejemanje sebe v tem, kjer smo. Vsaka ovira, ki ste jo na poti doživeli, je v bistvu bila samo, bom rekla, gnojilo za vašo rast, tako da ne vzeti tega kot nekaj slabega. In to je pravzaprav magičnost življenja. In zakaj se ne bi podali na to pot spoznavanja samega sebe, rasti, ker to bo obogatilo vas, vaše življenje in tudi vse, ki vas bodo srečali v življenju, vaše najbližje pa sploh. Tako da upam, da se bomo srečali kje tudi v živo, tako ali drugače, vsekakor pa tudi preko podcasta, ki ga bom snimala še naprej, za vse tiste, ki vas zanima področje osebne rasti, področje izražanja, komunikacije, umetnosti, glasbe, skratka vsa ta področja so tiste, ki mene osebno zelo napolnjujejo in upam, da boste tudi vi od tega kaj odnesli. Tako da toliko o tokratni epizodi, 32. po vrsti, lepo se imejte, uživajte in se slišimo, vidimo kmalu.